Kdaj je alkohola preveč? Koliko lahko spije zdrav odrasel človek? Strokovnjaki so to določili. Določili so meje. Kdor te meje upošteva, bo bolj zdrav. Imel bo manj težav. Normalno je, če alkohola sploh ne pijete. Temu rečemo abstinenca. Najbolje je, da nikoli ne pijete alkohola. V redu je tudi to, če pijete zelo malo alkohola. Kje je meja pri pitju alkohola? Za moške je drugače kot za ženske. Moški lahko na dan popije 2 deci vina ali 1 steklenico piva ali 2 šilci žgane pijače ali 4 deci do 0,5 litra mošta, tolkovca, sadjevca. Ob eni priliki lahko moški popije 0,5 litra vina ali 2 steklenici in pol piva ali 1,5 deci žgane pijače ali 1 liter do 1,25 litra mošta. Ob priliki pomeni ob neki priložnosti, na primer na praznovanju ali na zabavi. Po priliki nekaj dni ne pijemo alkohola. Ženska lahko na dan popije 1 deci vina ali 0,5 steklenice piva ali 1 šilce žgane pijače ali 2 deci do 2,5 decilitra mošta. Ob eni priliki lahko ženska popije 3 deci vina ali 1 steklenico piva in pol ali 1 deci žgane pijače ali 6 deci do 3,25 litra mošta. Po priliki nekaj dni ne pijemo alkohola. Kdaj je alkohola preveč? Preveč je čez mejo, ki smo jo opisali. Pomembno je tudi to, da vsaj 1 dan v tednu ne spijemo nič alkohola.